Energijsko sporočilo za astrološko znamenje Škorpijon za mesec julij 2016. Dragi moji škorpijoni, drage moje škorpijonke, lep in prijazen pozdrav in dobrodošli, spet smo skupaj. Čas je, da se ozremo po mesecu juliju in pogledamo, s kakšnimi energijami se boste družili v tem mesecu. Veste, najprej pa vam želim povedati, da bo v tem mesecu kar potrebno malo bolj poskrbeti zase, za svoje telo, za svoje dobro počutje. Kajti bolj, ko se boste razvajali in bolj, ko boste skrbeli za svoje dobro počutje in za svoje čudovite energije, boljše se boste imeli in telo vam bo v vsakem primeru hvaležno. Saj veste, veliko narave, veliko sadja, veliko zelenjave, veliko sprehodov, kopanja, skratka, uživajte, uživajte in še enkrat uživajte. Veste, vaši odnosi in vaše dejavnosti, v katerih ste včasih uživali, se zdaj nekako spreminjajo, nekako postajate bolj občutljivi in bolj se zavedate energij. Zato je zelo pomembno, da si dvigujete vibracijo energij, da se osvobodite vseh tistih strahov, kajti vi ste začutili, kakšne močne in čudovite energije vas prepletajo, ampak ste se na nek način ustrašili. Česa ste se ustrašili? Namenjajte svoj čas in svojo pozornost tem, da se razvijete in da razvijate svojo energetsko privlačnost, svojo intuicijo. Sicer pa vse odgovore, ki jih iščete, boste našli v svojem srcu. Zato bodite odprti za sprejemanje, pa tudi za dajanje ljubezni. Kajti zelo pomembno je, da znamo sprejemati in ne samo, da dajemo. No, dragi moji škorpijoni, predno nadaljujem, vas želim povabiti, da obiščete spletno stran divinacija.si. In če imate kakršnokoli vprašanje za nas, pošljite nam ga preko SMS sporočila, mi pa vam bomo z največjim veseljem kar se da hitro odgovorili. Takole, dragi moji škorpijoni, drage moje škorpijonke, rekla sem, da vse odgovore, ki jih iščete, boste našli v svojem srcu. Da bodite odprti za sprejemanje pa za dajanje. Veste, vi včasih preveč dajete. Se je lepo, da daste od sebe, ampak prav je, da znate tudi sprejeti. Kajti mora biti ravnovesje med sprejemanjem in med dajanjem. Včasih ste kot majhen otrok, tako razigrani in s tako ljubeznijo date vse od sebe. Vendar, ko je treba, da nekaj dobite nazaj, se kar zakrčite. Postanete kar nekako prestrašeni in se umikate. Nikar ne delajte tega. Toliko ljudi vas ima rado. Toliko ljudi želi biti z vami. In ne glejte na stvari in na življenje z tiste perspektive, da mora vedno biti tako, kot boste vi rekli. Veste, ker včasih pa le temu ni tako. Včasih je prav, da tudi kdo drug vam pove, kako in na kakšen način stvari stojijo. To je komunikacija. To je pomembno, da se vi razvijate in da bo vaše srce polno ljubezni in čisto. Vaše srce pa lahko ozdravite tudi s čudovito smaragdno, zeleno in rožnato svetlobo, ki jo vizualizirate in ki povabite v svoje srce. Ja, v bistvu je vse tako zelo preprosto. In pa veliko prijateljev imate, dragi škorpioni in škorpionke. Torej, negujte ta svoja prijateljstva, negujte te svoje čudovite odnose. In če čutite, da kdo pač je opravil svojo nalogo, svojo vlogo, biti v vaši bližini, preprosto se s hvaležnostjo in na ljubeč način take osebe poslovite. Nikar se ne znemirjate, ne kregajte in ne razburjajte. Samo pošljite tej osebi ljubezen, čim več ljubezni in ta oseba bo preprosto sama sprejela tisto, kar mora sprejeti. No, dragi moji škorpioni in škorpionke, predno se poslovim, jaz vem, da vi za sebe potrebujete in želite veliko več, zato vas res prijazno in od srca iskreno povabim, da obiščete spletno stran spoznajsebe.si. Zelo zanimivo in marsikaj pomembnega za vas boste našli na spletni strani spoznajsebe.si. Takole, drage škorpioni in škorpionke, mesec julij naj bo vaš najlepši mesec v tem letu. Vse dobro vam želim in srečno uživajte!